Mogoče v zdravstvu, zdaj kaj boljš, ko imamo končno ministrstvo ali pa gospodarstvo, bo kaj manj brezposelnih. Ja, super bi bilo. Super bi bilo, če bi zdravstvo res bilo malo bolj na višku kot je. Pa mislite, da bo novi ministrstvi uspel kaj spremeniti oziroma... Težko je v naši državi reči, kar koli. Hvala.